Bliža se praznični december in v nekaterih obalnih mestih je že začutiti ta duh. Že ta petek bo kot prva v prazničnih lučeh zasvetila Izola, za njo pa še Koper in Portorož. V mestih bodo tudi tradicionalna silvestrovanja, prav tako pa svoje goste k sebi vabijo hoteliri. Kako pa gledajo na situacijo preteklih dveh let? Nekako podobno, kot smo gledali med samim tekom. Mogoče neka stvar, turizem se je že tako premikal v neke rezervacije. V zadnjem trenutku med COVID-om smo se mi naučili še bolj toliko razmišljati, ker je bilo težko karkoli planirati za naprej. Pretekla situacija nam je prinesla veliko izzivov. Bili smo zaprti 8 mesecev v kosu, tako da potrebno bo še verjetno nekaj let oziroma vsaj dve sezoni, da dobimo ta ritem ponovno in da se začnejo gosti vračati. Špica pretekle poletne turistične sezone je bila sicer uspešna, a na obali se hotelirji in turistični delavci soočajo z izzivi, kako to sezono še podaljšati. Čeprav ni bilo več bonov turističnih, je bila sezona v redu po planih. Turistične sezone so, tiste špice so vedno polno zasedene. Glavna dva meseca, ko sta sezone, je bil hotel praktično polno zaseden. Dejansko pa malo pred poletjem, malo po poletju se potem tudi fokusiramo na konferenčni turizem. Fokusirajo pa se tudi na mesec, ki je pred nami. A kot pravijo, se je trend glede rezervacij spremenil. Vedno manj je namreč rezervacij vnaprej. Kakšen december torej pričakujejo? Silvestrovanje je seveda nekaj posebnega, ker so kapacitete omejene. Počasi se polne, mislim, da smo nekje na 50%, torej na polovici. Zagotovo bomo bili pa polni. Čez novo leto smo hoteli normalno odprt. Odprti smo do 8. januarja. V sklopu tega se pripravlja tudi silvestrska večerja. Za najdaljšo noč v letu pripravljajo? V bistvu nimamo nobenega dodatnega programa, fokusiramo se samo na večerjo, tudi zaradi same strukture gostov je potem nekako želja vseh gostov po preteklih pričakovanjih, da gredo potem v mesto. Živo glasbo, silvestrsko večerjo, nadaljevanje potem v lobiju z DJ-jem do jutrnih ur. Nič posebnega, ampak za nas je že to velik plus, ker lani smo bili zelo skromni za silvestrovo. Lansko silvestrovo so namreč hotelirji dobili zeleno luč za silvestrovanje, tako rekoč v zadnjem trenutku. Število gostov je bilo omejeno, ti pa so potrebovali PCT potrdila.